Liko je lep postaven fant, Po meni, močen a in... Peder po tebi. Tukaj bi mogel priti naš džingl, samo ga še nimamo. Let's go! Dober dan, ojojoj. Pozdrav tim. Čau. Dobrodošli nazaj v člani podcast. Like, comment, share, subscribe. Najjači podcast na slovenski sceni. Po naši statistiki. Statistike, analitika ne laže. Tim je zbiral, je imel anketo in so ljudje obkroževali in vedno so obkrožili nas. Vedno so obkrožili mojega tiča. Ok, Niso. dober dan. Kako ste, kaj fantje? Ne tako hitro. Kako vi vrete malo slabše? A ja, nismo se niti predstavili. A ja, ti... Z nami je tukaj Jure, potem imamo Mitet Tima, slavni tiktoker, Sajk, ni še, drugače pa natakar, profesionalni. Zdaj dela 16 ur na dan, ni lih zadovoljen, je malo slabe volje, ampak Ma niso slabe volje. smo ga prepričali. Niso slabe volje. Ok, danes nima une energije, kot ste navajeni. Ma kakšne energije? Ne, lahko najprej se predstavimo. Ok, in pa imamo tukaj še Mateja Rimaniča, TikTok zmagovalca, prvi verifijan tiktoker v Sloveniji, zmagovalec v Kanu, zmagovalec povsod, on je zmagovalec, on je eden in edini Matej Rimanič. Dobar dan. Aplauz za Mateja in za vse ostale. Ja, ta aplauz je za vse. Tako. V glavnem, dobrodošli, kako ste kaj, mi smo lepo tem, ko je kaj tvoj teden bil. Jaz se levim. Tako da, če boste sledili temu podcastu in meni na TikToku, kjerkoli pač na socialnih omrežjih, na splošno meni, boste odkrili, da jaz se levim kot oseba in da imam več personalitijov in ja, zdaj se levim spet nazaj v deep down umetnika, po mojem unega, globoko. Mogoče bo naredil končno naše ne bom, majice. sem ti že odgovoril. In ja, nič, drugače delam, ustvarjam ful, rišem. Ja, sem videl na storih, nekaj spet rišeš in to. Ja, začel risati spet, ne Pride. pijem. Hvala. Pije samo vodo. Spijem mogoče radler, ampak ja, ne. Dober si. Ja, levim se, no. Tako je pri Rar. meni, boste videli, ponovadi na 3-4 mesece se levim v neko drugo persono. No, lušno. Tako da, Madora, nisem mislim, tako basic person, moraš, jedno leto si bil zdaj približno isti. Ne? Približno. si bi z mano 24/7. Kaj zdaj sem? V glavnem, Jure, pa ti kako si. V redu, bolelo me je grlo, ker sem preveč žural. In sem ful tablet polizal. Saj si lizal, okej. Ja, tablete. In tako, nič, v redu sem. Ful sem delal. Tako da sem kar utrujen, bi lahko rekli. Tako da zdaj lih, ko to podcast posnemamo, sem se vrnil z dopusta. Slovenščina matura 4. V glavnem, zdaj praviš, ti delaš dosti, Tim, ti delaš dosti, jaz samo glumim, da delam. Kje ti delaš? Kje jaz delam? Da. Jaz delam v Korta Bar v Ankaranu. Torej, gostinstvo. Gostinstvo, torej natakar, kar menim in mislim, da vsi natakarji, shout out vsem natakarjem, da smo podcenjeni, da ta služba je premalo plačana in folk gleda na to službo kot ne službo in kot ne prihodnost, da levo desno, ampak jaz menim drugače. Zato, ker mi smo dejansko fizično in psihično utrujeni, ker se ukvarjamo s folkom in ker moramo teči po terasi in delati svašta in levo desno in je tako kar naporna služba, ampak meni je všeč. In bi rad, da pač se folk začne zavedati, da to je pač dejansko real job, ni to študentsko delo. Kaj pa je najtežja stvar pri tvoji službi? Meni osebno ne folk, ampak ljudje ti bodo odgovorili, da je pač folk delo z ljudmi. Meni ne, zato ker pač imam ljudi v mezincu in mi ni panike. Rad prodajam, rad imam na splošno stik z ljudmi. Ampak ja, folk pravi, da definitivno ljudje. Meni osebno čiščenje kavomata. Tako da. Kaj pa ti je najlepša ali pa najbolj... Najlepše mi folk, pač večerne. Jaz uživam delati večerne, jaz če bi lahko, jaz bi šel delati tudi skač kašen. Ali bi delal v restauraciji neki full high class, da bi pač tam prodajal, ker prodajam igra full dobro, ker pač ne moreš manj učeti, reči ne. Ampak, ja.
Če ne bi delal diskača, najlepše mi je nasplošno delati s folkom, napit folk, tipo da dobro voljo, dobro energijo ljudem, ker pač to je plac, ker folk se pride ugasniti in pač sprostiti, tako da jaz sem tam zato, da pač se folk ima lepo, mislim, jaz jemljem tako. Povej zdaj, zakaj misliš, da je to toliko naporno? Ker to, mislim, bi pomagalo, če je bilo več folka, da osebno ti preč delaš, kaj, naprimer, vidiš ti, da je problem? Naporno je pač se utrujen, ker pač dejansko se ukvarjaš z ljudmi, pa moraš več delati. Ja, obodvojni sem, jaz pač imam stik s folkom, oči, kar ti ljudje pač požrejo, ker ti požrejo energijo in zraven še ne vem, pizak imaš gužvo, moraš teč gor in dol, šejkat, prat posodo, vse te stvari. Kaj bi olajšalo, je pa, da bi pač, po mojem, se zvišale plače v gostinstvu. Veš kaj je na fora, ne? Pač, veš, ena dela so tašna, ki ful uporabljaš možgane in ena so, ki ful uporabljaš svojo moč, pač, ne? Na takr je v bistvu oboje, ker ko je frka, moraš razmišljati, moraš nesti temu, Ne, ti ne moreš imeti v drugi. Ne. Ti pač lahko imaš prazno teraso, se ti terasa, torej 30 mest napolne in imaš od naročil do naročil, imaš od bele kave do pina kolade, do frozen margarite, do, ne vem, Sprite, vino, buteljke in to pač se pride in se sprazne, ti dobiš posodo in ti moraš to posodo v brzini oprati in ti imaš novo ruljo. To je konstanta, še posebej čez sezono. Ja, zdaj pač tako. Ti govori malo bolj v mikrofon, premikaj si ga. Malo, hočem reči, tako malo vprašam, da pač predstaviš probleme in kje ti vidiš rešitve, ne, to. Jaz nisem pač nikoli... Rešitve, ne, mislim, vidim v temu, da pač je pomanjkovanje dela pač delavcev v gostinstvu, ker nasplošno folk noče več delati, sem jaz opazil, kar se tiče te generacije, dodali to študentsko delo in šli delati, to je moj osebno mnenje, no hejt, ampak 2 jurja gor, pač to je čisto drugačna mentaliteta do službe, mislijo, da bo vse padlo iz neba, da bo denar padlo iz neba, pač tle so pa starši krivi za moje osebno mnenje, mene me moja mama strpala delati že pri 14. Sem štel paštete v drogi, sem se vsedel na zipo 5 izjutraj vozil do Izole in štel paštete za 3,80. 3,80 spomnim teh plač. Tako da pač folk se mora zavedati, da pač vi lahko gledate te znane osebe, Andrew, tega, tejta, bla, bla, v desno. Pač vse te, ki so uspeli v življenju, top G, kakorkoli, vsi oni, ki so uspeli, so delali. Če boste doma sedeli, ne boste nič dobili. Kje zdaj ti vidiš na lestvici, koliko je pomembno delo, naprimer, ne vem, imaš zdravnike, učitelje... Vsako delo je na svoj način pomembno. Kje ti vidiš natakarje? Jaz. Ker pa, zdravniki natakar ni enako vredno. Ne more biti. Ampak tudi ne moreš reči, ja, vsako delo po svoje vredne. Ja, je, ampak vseeno je nek rank. Middle, po mojem. Med kom in kom, za primer. Ne maram tega delati, ker je vsaka služba enako, mislim. Pač ni, ne moreš to reči, ki pač ni. Naprimer, mehanik je bolj jebena služba, kot biti natakar. Ne, zakaj? Zakaj? Je bolj jebena. Ne. Zakaj misliš tako? Je bolj jebena, moraš imeti več znanja in vsega. Jaz moram tudi imeti znanja. Ne rečem, da ga nimaš. Pač se ne strinjam s tem. Zato ti pravim, ni dobra primerjava, po mojem, to pač videti mehanika in natakarja. Ti pravim, da ta middle. Pač natakar bi primerjaš recimo z tistim, ki dela v hotelu kot hotelir v smislu, ne vem, recimo tisti, ki... To je tipo isto. Ni isto. Ma ne vem, nasplošno to pri službah, Jaz pač vprašam, ki zdaj tako David Advocate malo. Se strinjam glede tega zdravniki, zdravniki cool, to je pač isto different type of breeds, pač jebi ga. In te izumitelji in to pač vem, ampak pač druge službe jaz se nekako tretiram po istem postopku. Samo pač hočem povedati, da meni ni problem v temu, da sem utrujen od službe kdaj, ali pa karkoli, to je pri vsaki službi, vsi so utrujeni od službe, še posebej zdravniki, recimo oni so lahko še 10krat bolj. Veš kaj mislim, meni mi je point samo, da pač folk začne že enkrat pač ne gledati na gostinstvo kot, sej ti si gostinec. Ja, veš kaj je, ki lahko je vsak? Ne more biti. Dober gostinec ne more biti vsak. Ampak res. Pač ni teorija. Čakaj. V glavnem. Ne, pač to, da lej, pač... Ne more biti vsak gostinec. Ja, zato folk ne ceni. Čujem, pač, da je lahko vsak gostinec. Ne, dober gostinec ne more biti vsak. Marsikdo lahko gre delati v gostinstvo, ne opravi to delo, ampak ne more pa biti dober. To je to. Po moje zdaj ti pravim, gledaš bolj iz emotional vidika, pač ti pravim, dober, ne dober. Ti ne boš nikoli prodal to, kot prodam jaz. Dobro, tako da rečeš, da je lahko vsak tiktoker. Ne, sorry, zdaj jemljemo resne službe. Naprimer, doktor ne more biti vsak, mehanik ne more biti vsak. Ne vem, lahko pa je mehanik, zakaj ne? Se vse zvezde, ki se nauči.
Pač jaz pravim, da če ti nekaj hočeš, da se naučil, boš to naredil. Lahko je vsak, karkoli si želi biti. Dobro, koliko predznanja rabiš za biti gostinec? Rabiš. Rabiš kaj? Rabiš, kaj Rabiš pomeni, da 5 let v šoli sedeti, da si gostinec? Ne vem, mislim, ker lahko te vržemo v restauracijo ogromno in ti moraš vedeti, kaj serviraš, kako serviraš, ti moraš znati nositi krožnike, moraš znati prodajati, moraš znati, pač ni, da to ti zdaj boš zdaj te bom vrgel neko restauracijo, ko je največja gožva in kaj boš nosil krožnik po krožnik. Ne rečem, da... Zakaj folk hodi študirati to, misliš študirati, pač to je srednja šola. Ja, mislim, imaš srednjo šolo jaz gostinec. zdaj meni nekaj najbolj fascinantne, kako vi veste, ko imate tako, kot si ti rekel, 15,000 folka, komu kaj nest. Pač je, mislim, da rabiš preznanje, ne vem kakšno. Gostinstvo je delo, ki lahko priješ brez znanja in prideš daleč, ampak moraš... Veš, kaj je gostinstvo iz dneva v dan raste, se uči iz dneva v dan nekaj novega. Veš, koliko je stvari pri vinu, veš, koliko stvari je pri kokteljih. Pač, če bi se pri kokteljih, kako kakšna aroma gre, s katero je aroma, kako sploh to narediti, pač to ni basic shit. Kaj ste, ki to je različno je bar do bar, kaj imaš natakari, ki samo nosijo in imaš neki tudi delajo. Pač jaz specifično sem oboje, jaz sem rajonec in natakar, ampak, mislim natakar in bartender, ampak trenutno sem samo v šanku, zato ker pač ni nobenega, ki bi lahko bil v šanku. Mislim, jih je malo, ki bi folgali šank. Ker moraš znati na pamet vse koktele, ti dobiš naročilo, ne možeš ti zdaj iti gledati, koliko doz gre v kakšen koktel. Pač tako da ni to, da ti pravim, ni tako simple job, kot ga folk gleda, no. Tako, to sem hotel povedati. Ampak, Ne, jema... Shout out to every gostinec. Ne, pa brez vas ne bi bili... Tle so, pač liveli so, ne, si kot začetnik lahko recimo samo neseš, ne, okej, ajde. Ampak če pa moraš narediti, pol pa če priješ v neko restauracijo, ki je malo višjega ranga, tudi gost pričakuje drugačen odnos. Tudi v barih, ker imaš te koktel barje, recimo. Zato, ker drugače. Vse to, ker pač... Pustite kafiče tle po Sloveniji. Ker lahko ti spremeni recimo celoten experience, če je natakar nadrkan ali pa če je res profesionalen, kulturen in pozna stvari. In če ti hočeš imeti natakarja, ki se spozna in zna, mora biti to že res ful izkušen natakar. Recimo, da jaz sem vedno ful dobre izkušnje v Kaminu, gor v Izoli so bili natakarji meni vedno ful hudi. Pač res, pove, veš, ve na pamet, ti priporoča, naredi dober experience, dober vibe in tako. Ful je pomembno. Ampak to je zdaj čakaj, razlika. Eno je natakar v gostilni, eno je natakar v tipu tako koktejl barih in takih malo jačih, eno je v kafiču. Ja, valjda, ja. To je itak, ampak... To je zdaj ful velika razlika. Se to se level stoji, ne, se to ti pravim, ne? To je ono, kar ti hočem povedati, pač ti, da natakar pač ne rabiš znanja. Če ja, zdaj dela to en kafič, v, ne vem, božičih, hrvatinih, jelerih, ja, boš prišel tam brez znanja, ga boš pridobil, pa še vedno speniti mleko, vse te stvari, to je pač kot vse, ti boš rabo najprej 100 kav za da boš ti pač naredil dejansko pravo kavo, kot je treba narediti. Ampak ja, no, ti pravim. Jaz sem pravo speniti mleko, smo imeli en team building. Ni to kar tako, no. Ja. Mislim, bi te prav privlekel, da ti nafilam pladen poln posob, pač poln stvari v njih tankih kozarcev, in ni rekel, ajde nosi zdaj to. Ne, lej, in imaš gožvo in ne moreš ti primeti niti počasi, ti nosiš. Ti sploh ne veš, da imaš pladen v rokah. Sam pravim, no, zdaj za foro debate malo te argumentiram, no. Upam, da ne bom celo življenje, ampak ja, če pa bom, tudi nič narobe s tem. Veš kaj je, ki to mogoče ima tako slabo konotacijo ta služba, zato ker... Slabo konotacijo ti da ima? Veš kaj, ki vsi zdaj se viša. Mogoče slab, ni spoštovana, ampak slabo konotacijo nima po moje. Slabo konotacijo ima, ne vem, dealer. A tudi to kaj si ti natakar? Pa sorry, to ko slišiš, to je že natakar. Tako veš nijem kaj zdela taj grem za natakarja, veš Drugače pa se dejansko začelo končno ceniti. Rud. Boljše. Ja, ne, kaj, pa si viš plače so se ful zvišale, je tako, je karkoli. Ma plače itak se morajo zvišati, ker noben noče to, pač... Gostinstvo dejansko hodi gor, no. Je ful naporno. Poslednji Slovenijo, ampak v tujini in tako je kar... se kar viša vse to. To je jaz sem zdaj tak mislil. Ma povsod po Evropi nasplošno mislim, to je zdaj ta tečaj, certifikat, ki je priznan, pa imam plačo, pizda, kot da sem doktor, tako da je... Ne, ma res tako visoke? Ja, ogromne so, mislim ogromne pač. Še posebej, če si kakšen menedžer vodi, mislim, da vodiš in to. Sam pol si že že greš v menedžerija rol, ne? Delaš še vedno. Samo imaš drugi stvari. Ne haraš toliko. Haraš več. Ja, ma ne v temu. Kaj pol, ko si na tem levelu, zdaj ki ti praviš tudi... Še vedno haraš, da jaz sem še vedno šel v šank, pač ne bom rabo na terasi, se ukvarjati s folkom, ampak bom v šanku. Samo da dobiš zraven še dodatno delo, ne?
Od nabave, do urnikov, do vseh teh stvari. Okay. Pa pol po moje, tle glavni problem je to, no, pač denar, ki ve se, da se dela za male pare in se dela neko Ja, zdaj se jebeno je začelo delo delati za dobre pare, ne? Zdaj so bolane pare v gostinstvu, tako da upam, da bo tako ostalo, ali pa se šelo celo zvišalo. No, moj point je pač samo bil, da naj folk neha, ko rečeš, da si gostinec, da pogled, gostinec. It's not that simple. Ma to, mislim, ne vem, jaz nisem še videl človeka, ki bi rekel nekomu, jaz nisem. Ma, Ali in rekel vidiš, človeku, v ki očeh bi ne rekel, rabiš reči. gostinec. Vidiš, ko rečeš, da delaš v baru, so vsi ono, kje pa? Ja, Štekaš, to je to. ja. Ja, okej. Samo to je bil moj point, no, da bi lahko folk malo bolj začel ceniti to službo, drugače pa nič. Ampak veš kaj, je tudi lej, pač. Mislim, da večina ljudi smo imeli, kot je prej Jure rekel v kaminu, imeli slabo izkušnjo z natakarji kot dobro. Ja, In to je med enih glavnih problemov, zato tako ful malo folka to ceni. to se pa strenjam, jaz to, ker večinoma ste jedli in pili po Sloveniji. Ker imajo večinoma študente. Pizda, posod drugo, zdaj ki študiram, ki sem bil, pizda so lepo te postrekli. Ja, valjda. Fuck. Pač v Sloveniji je Lepo te tako, ker postrežejo. imaš večinoma študente in... Ok, lej, ne bom zdaj... V glavnem, že ki smo pri službah, ne, sem Čakaj, pregovoril še da to povem, no. Se mi zdelo res pač fucking bizarno. Ni mi panike, Triglavska, Koper, sorry brate, prazna terasa, član moj, 3 smo bili na terasi. Jaz in moja mama gremo zjutraj na kafe. Najprej rabu natakar, da verje 15 minut do nas. Pač tako mi gledamo, dobro, član, 3 smo, nobenega nikjer, 5 natakarjev. Prvič, fuck you. Drugič, prije on do nas, mi naročimo, ok, prinese meni spet čez 15 minut en tost, ki ti je tako spet, nikjer ni bilo nobenega, moj mami pozabi naročilo. Je reče, ok, dobro, dej, greš enkrat naročit, ok, sorry, evo ti prinesem. In tako 10 minut ga ni. In pol gremo, imam tam, dobro, član, pač ono, fuck, sorry, sem pozabil, evo ti in prinesem uno tortico. Bili smo za eno tortico, en uni tost, tam smo bili 45 minut v kafiču. Ne, dobro, to je čao. Ja, ne, pač ti pravim, zaradi takih ne dobiš malo. Ampak Ja, ampak to je to, kar hočem pravim. zdaj reči, da To vsi tudi greste pri v isti koš, delodajalci ne. si ista fora, ne? Ti hočeš imeti pač čim več delavcev, da ti bo delali za čim manj denarja, boš tu vzel študente in študent bo prišel delati in bo šel, ga bo bolj k. Pač zato ti pravim, pač da je malo več keša, imej nekoga zares tam, malo bolj ga ceni, ti bo delal zapravim, ti bo prodajal zapravim, boš imel tudi ti korist. Boš imel boljše ime, Bo ne, folk vsega. večkrat prišel tudi, ne? Valjda. Pač jaz vedno razumem, da ko prijem v bar delati, razumem, da meni denar nosijo stranke. Če strank ni, jaz ne bom imel kruha. Zato nikoli ne razumem nesramnih natakarjev. Pač on tebi nosi Lepo je cash. to vedeti. Sej imaš folk, imaš Karens, ki pač si ne zasluži niti 1% prijaznosti, ampak pač moraš pa vedeti, da 80% teh ljudi pač tebi nosijo kruh. Ja. Ti brez njih prazen kafič lahko ga zapreš, to je to. Tako da ja. Ampak ja, prej smo lih govoril, da lih glede teh študentov in to, ki ni dela, in ko naše generacije nekako še znajo delati, levo, desno, pravim, da sem mislil, da bi lahko otroci začeli delati. Torej, kaj vi predlagate, kaj bi bila dobra scena za te generacije, da bi začeli delati in se naučili malo o teh stvareh. Šaravci natakarji, torej Jure. Ne vem, jaz sem zdaj, ko sem prišel s Tenerifov, jaz tega nisem še videl, no, ampak obstaja neka stvar Workaway, ne, smo rekli? Workaway, kjer v bistvu ti poiščeš nekega hosta in greš živeti k njemu in delaš pri njemu in on ti da prenočišče in hrano. In tako lahko greš malo po svetu in spoznaš malo svet z malo denarja in tudi spoznavaš nove kulture, nove ljudi, se mi je zdelo ful zanimivo. No? Mislim, kaj plačajo, kaj malega? Mislim, da ne. Imaš to i za plačilo in to i za neplačilo, odvisno kam greš, kakšen je host. Okay. Ampak je pa pač bolana izkušnja, tako da predlagam vsem. Ti si bil? Ne, ampak imam nameniti. Ful hudo. časa že Kam pa? ful let gledam. Ma zdaj ne vem, zakaj sem se nekaj napalo, da bi šel v Iceland, ker pač sem videl, da je tam ful tako. Tam Ti zebe. si bolj za Portugalsko. Ja, vem, da zebe, se to edine bula, ampak je ful je lepo, sem gledal slike in je bolano, kje smo fura to naravo in te stvari in to je bilo meni wow. Ampak ja, Workaway, pač to je dobra izkušnja, pravim, da to bi lahko res. Vsi te generacije, pejte malo dela, dej naredite kaj, če ne drugo, pejte ta Workaway probat, greste nekom tujino, spoznaste nove ljudi in dejansko vidite, kaj pomeni delati. Pač pejte delati. Pač dobesedno, namesto delaš tle, greš nekam delati Ja. na dopustu. In lahko si najste hoste tuji, ki plačajo, tako da pač imaš, piše zraven. No, jaz Kje pa to najdeš? sem govoril s par ljudmi in so rekli, da imajo vsi ful dobre izkušnje.
En fant iz Avstralije je bil tam, ki je začel pri 18 letih s tem workaway, tip je star zdaj, mislim, da 25 ni bil še doma. Tako da tip je bil po celem svetu, se mi zdi že, ne vem, tam v Afriki, v Južni Ameriki. Okay, Viš, da ja. morajo plačevati pol, če ne. Ne, ma dobro, to je tudi, veš, lahko tudi on dela, ki je on the site, ne, svet se pač ti delaš, veš, recimo ta primer, ki smo v tem hostlu, so delali, moraš delati 4 dni na teden, 5 ur. In dobiš prenočišče za cel teden in hrano za cel teden. Okay. Fair enough. In ostalo pa si lahko družiš, ne vem, pač, veš, kaj je bila fora, ker recimo, veš, pridejo gosti, tam je bilo 6 volontirjev. In pač to je tudi tako, no, veš, pač vedno neki ljudje so tam, oni lastniki ne rabijo delati nič, ker vse zrihtajo tej workaway-ja. In pol ne vem, tam se družiš s temi ljudmi, pa ti kaj pokažejo, pa greš šli z nami, recimo, ko smo šli z avtom naokoli, pa so ti oni malo pokazali, kaj tako pač. Bog si tako za cela, razumeš, in je ful zanimiva zgodba. Oh, nice. In vsi tam so bili, tudi ena Slovenka je bila. Od teh volonterjev? Ja, volonterjev iz, mislim, da z Prekmurja. Shout out to. Špela. Shout out to Špela, pokaži. Joške, to sem hotel reči, parkrat sem se zadržal. Mislim, da enkrat sem celo rekel. Ja. Moraš, vsaki V Špeli. kakšnem kontekstu? V vsaki Špeli moraš reči, pokaži Veš, kje je to? Joške. Kaj ima marmelada? Film. No, veš, da ne vem. Tip ni poznal tu pa tam. Tu pa tam sem poznal in sem Tu pogledal dober pa film. tam, tu pa Kaj ne veš, ki igra tale, Tanja Ribič. Ne vem. In, Ribič. Ki ni Ribič, vse je bila Ribič, zdaj se piše drugače, kaj je njen, kaj je že? Že od Đurota. Đuro, ko si piš Đuro? Ma, ne vem, briga me. V glavnem, ja. V glavnem, kaj v tem filmu je bila neka fora, ko Ja, pa Špela pokaži Joške za par mark. Pokaži Joške. Špelo in moraš reči, pokaži Kaj, Tanja Joške. Ribič? Ja, se vidi. Ti res testi rojen, stari. 2000. Šarat moj 2000. Glejte film, pač taki dober film, ful. To pa tam pogledajte vsi. Ja, tu pa tam. Imate na YouTubeu, tu pa tam, Gledal dober je. Tega filma, to je najboljši film, skoraj slovenski pizda. Je pač res je, da pač je... Ma ne tu boljši pa tam, slovenski ta film. tudi, kaj ima poslušaj. marmelada. Kaj ima kin marmelada? Ja. Ok. No, moram čakati. Ko si piše Đuro? Ma ne vem, ko se piše. Đuro. In poveš, kaj je v tej Ja, izkušnjah, Workaway. Ja, ne, Špela ni pokazala sis. Ne, to smo niti. Bedno. No, tako, in Workaway, no, vsi, ki ste tako, po moje stari, od nad 18 plus, po mojem, najboljše, ga pejte malo po svetu, jaz nisem šel, jaz sem imel zaid na... Kaj sem imel zaid na... To veš samo ti. Na Švedsko sem imel zaid, na izmenjavo, pa nisem šel, ker pač sem se malo ukenjal. Tako da se mi ni spet toliko žal, ampak jaz bi priporočal tistim, ki imate zaid, pejte čim prej malo po svetu, ker je ful zanimivo. Ja, mene je moja šola tudi zajebala z izmenjavo, jaz bi tudi šel, tako da priporočam vsem, da pač greste malo. Stari, si predstavljaj se, da bi šel rimanično izmenjavo, stari, bi prišel na angleško govoru, bi imeli angleški podcast, stari. To je To bilo si rekel, ne. zdaj kot jaz ne znam angleško. Ma rajše, ga šparamo za Slovenijo, ko Ja, ga damo. ne smemo ga dati ven, ne smemo ga spustiti čez meje. Nočeš me, ja. Ne smej ven iz umare. Ne smemo smar. Nehaj, tim, ki zdaj vsi hecajo, da sem 30% gej. Kdo je to rekel? Vsi. Zakaj? Ne vem. Na 30% po moje si, malo si bolj. Pa če je on 30%, se ti 40%. Res, sem bolj gej. Sorry. Ma je tebe naredi bolj gej, zato ki ne daš to toliko tega ven, zato vemo, da si toliko bolj. Ja, aha, štaka, ja, skrivam. Ker pol Top G je full gej. Top G je največ gej. O, sem videl na sliku, ki je bila sprde, ki ima tako prstke, tako. Na sliki so vsi pisali, da je gej. On res gej. Ja. Plot twist. Si misliš? Pač tašni fanti Če je top G, top gej. Top G. No, v glavnem... Pejte malo raziskati svet. Pejte kam, verjetno kam, Peti čim več pejte kam raziskovati stvari. bolj blizu, Ker ste mladi. za začetek. Je treba raziskovati. Dejansko, ki sem bil zdaj na Češkem, se pogovarjali tako s folkom iz vse Mr. posod. Worldwide. Smo se pogovarjali s folkom iz vse posod in ti res da eno perspektivo, ko se imamo mi lepo stari. Pač v Sloveniji je kvaliteta življenja fucking bolana. In mi je razlagal tip iz Romunije, pa tip ima firmo, je uspešen, ampak je rekel, pizda, tle življenje za en kurac, tle tudi ena iz Češke rekla, se vam lepo, ampak tle življenje stari za en fucking kurac, to ne štima, to ne štima, to ne štima, jaz imam neki denarja, meni je lepo, ampak to, vse ne štima, rekla pač,
Slovenija kot država je lepo za živeti, neodvisno kakšne imaš... Tudi kvaliteta, pač lepo napisano. Ja, odvisno samo kakšno imaš vizijo v svojem življenju, ne? Določene stvari tle jih ne moreš ustvariti, določene so... V glavnem, če hočeš živeti mirno, povprečno, normalno življenje, je Slovenija vrh. Stoično življenje. Idealna, totalno. Za nekega Jureta je Slovenija idealna. Stari, jaz sem bolj worldwide. Stari, jaz sem bil bolj po svetu, kot vsi vi, stari. Res, veš kaj bolj, ti si tako... Definitivno. Slovenija je full Sem država. potoval. A? Sem potoval. Pa ne več, kot jaz povem. Verjamem, ja, ampak sem tu jaz. Ma, jaz sem tudi bil Da, vi okoli. ste mlajši, ajde. Ampak ti ajde. Ja, lepo prosim. Je stara nona, mislim, kaj. Ne, to... Ne Ko vem. se že zdaj, reče, zdaj, kaj so že te? Kaj Nomadi. že on, Jure? Boomer. Ti si boomer totalen, Jure je boomer. Zoomer. Kaj smo zdaj govorili? Ma nič, da nekaj potovanjih, da si bil Da glasen. se tikamo tle pod mizo in tako. Nekaj, da potuješ ful in tako, ko si international. V glavnem... v glavnem, hvala vam vsem za 4000 subscriberjev. Lejte, vsi, ki niste subskrbani, nič narobe. Ja, je čisto... Če vam je všeč ta podcast, se pa dejte, prosimo, Ja, ne? tako, nam bi pomagalo, če Tako. ti kakšen like, kakšen komentar za algoritem, tako da če še nisi subscriben, pa če si prišel Pokaži tako tvoj daleč... algoritem. Kaj? Čuješ? V glavnem, hvala vsem, ki ste subscribali. Hvala vsem, ki zdržite z nami. Ja, hvala, vas imamo radi. Tim, še kaj iz tebe? Tim je Jaz gotovo, znam da ima vas roke in jih lahko ful- premika. A? Nekaj tako je delo, kaj si delo. Jaz sem ful rad vas vse, ki nas gledate in kot sem rekel, bolj nas gledate, bolj boste videli, kako se kot ljudje spreminjamo čez cel ta čas in bo Pač kako se levimo, ne? levimo, ja, in boste videli, kako je dejansko zabavno pol, tako čez par let videti. Kakšni smo bili. Moram še Kaj, povedati. kaj? Ja, to, če poznate revijo Cosmopolitan, naša 3. epizoda, po njej je bil napisan članek v tej jaki reviji. Jure, s kom je bil napisan članek? Napišan. Je bil verjetno z računalnikom. Ti pa si res hecen. Fuck off. Članek je bil o manji, ki je pospilala neko dramico. V glavnem zdaj ta isti fucking Cosmopolitan. Kaj so za hiša, neka medijska Ne, pa hiša? so, kaj se reče, ne vem, revija. Ok, dobro, so me kontaktirali, ima nek projekt 33 pod 33, to nek 33 uspešnih mladih, ki so pač mlajši od 33, so me kontaktirali in zdaj menda 16. oktobra, ne, fuck. Ne vem, sem zamešal en datum, glavnem, ko vi to gledaste, je članek že od zunaj. 16. oktobra. Ja, ne vem, kje sem 16. oktobra našel, v glavnem. Pejte vzič, kje rad lahko skaj prebereste. Ja, no, Kaj si se karkoli. slikal, kako je to delo? Ja. Intervju? Bo bil tudi še intervju, tako Kaj so objavljen še za likale naprej. tvoje nudes? Ne še, to še, Jaz to še ful pride. vem, jaz ful vem, joj, povedal kot so. Ok, v glavnem samo hočem reči, ne vem, tako nek neverjetna priložnost in pač že poleg mene so drugi mladi pod 30 let stari in Pod 33. po 33, no dobro, jaz sem zaokrožil na ta 30. V glavnem, vse je možno, pač kar če jaz šlovte, dokler ne dobiš, tako malo inspirationa sem hotel. Tako, Ok, tako. zdaj pa povejte. Jaz imam feeling pač, ko bom spestan tako full, Okay. da bo likale moje nudes, je fix. Se jih boš sam verjetno. Okoli, ne, jih je full okoli. Moraš ti to ful ponosno. Pa ja, so vsi seksi, jaz komaj čakam, da likajo. Jaz bom, ja, that's me. Še posebej, da bom ti pa uspel, kdo poslal moj news, rekel, moraš dati denar, če ne jih bomo objavili. Bi bil kot Sija, ki jih je objavila sama in je bila ono shout out to Sija, res. Kaj si ima njude? Ne, ampak nekje na neki nudistični so jo slikali in so jo poslali, kao, da bojo objavili, da če ne bo dala denarja, pa jih je ona objavila. Get wrecked. Ja. V glavnem, že ki smo pri nudih. Ne. Ne? Naslednjič. Ne naslednji. Pač meni se zdi, ok, zdaj ima idejo tukaj, da si bi pokazali en drugemu svoje korenjake. Slike je korenjak. Ja, tako. In meni se zdi malo neprimerno. Kaj lahko prosim, bomo dali en post na Instagram. Tako bojo vsi glasovali, da ja. Evo, če To vi bo vse glasujete, sebe da je srcu. primerno, pripravimo, jaz nisem naredil še slike, mislim, Ma jaz sem nisem, staro sliko, ne morem Pač zadnjič smo se debatirali temu Ja, in ja, jaz ma- imam pripravljeno sliko, ti ima pripravljeno ja, sliko. jaz imam nimam, ful. ker se mi zdi malo tako, Pač Jure je naredil sliko, ko je bil majhen. Pač, ne, to moram povedati, ki je smešno, sorry Jure. Pač ti tako, tle se pogovarjamo in ti tako gleda telefon, ja, jaz imam. In tako Jure odpre telefon, ja, jaz imam. In zdaj Jure tam ogledalo in jaz stojim pred Juretom. In on,
Pa ja, pa sej pizda ni tako slab. Jaz slučajno pogledam. Ne, ni bil majhen, ni bil ležečem. Ne, majhen ni bil. Kje budala si ti? Zdaj pa moja... Ne, majhen pač v smislu, ne trud. Ja, v ležečem. Ja. Okej. Ja, to so. Okej. V glavnem... bomo naredili... Pač ne bomo dali post, evo, zdaj ko postavimo, damo Bomo dali post. tudi en post, moje osebno mnenje, da damo en post o temu, da kaj vas zanima. Pač, kaj vas zanima, kaj bi rad, o čemu da govorimo, kaj bi rad čuli od nas tudi. To so vprašanja na koncu, to meni ni všeč, to so oni content creatori, kaj to snemam. Ne vemo, kaj snemam, ampak če jih zanima, kaj je specifično. Ja, vse to so vprašanja, ampak komod napišite v komentarje, ali kaj bomo pogledali, plus to idejo za luleke smo dobili, pač ker tem je gej, tip je videl največ lulekov od nas in bo znal lepo oceniti. No. Ni, sem hotel povedati številko, sem se držal. Ni. To moj body Kaj veš, count koliko je še si? vedno. A? Kaj veš, koliko si? Če si ga videl, da si ga primil. Ponavadi ja. No, v glavnem napišite komentar. Ja, v bistvu res jih nisem vedno. No, v glavnem, mogoče delimo z vami. Ne, bomo dali story in boste napisali, da ne, če želite, da naredimo ta del kontenta, pač meni se zdi malček neprimeren, ampak če je vam... Tako neprimeren. Lej, to je bilo za 5000 subscriberov naredimo to? Ne, več. 5000? Dobro, tako da jim bomo mi njim pokazali. Ja, ampak pač mi pokomentirali, ne? Ajde. Za 5000 subscriberjev. Za 5000 subscriberjev, zdaj grem live pogledat na YouTube. 4300 jih imamo. Imam posnetek. Podcast člani 4980 jih imamo trenutno. No, evo, za 5000 naredimo Prijemo na to. 5000. Si pokažemo luleke. Evo, pa bom imel sliko radi. Tako. In pol, če pridemo na 10 000, zelo hitro, Si pokažemo, postamo story. No, na story. postamo sliko, da vi oceniste. Pet oboževalcev dobi sliko. Ja. 10 000 subscriberov dobi sliko. Sliko vseh treh. Tako. Evo, ja. O, fuck, neki bo lahko podelil. Ne, bomo dali uno bombico, da ne Ne. moreš screenshotati. Vse je lahko. Ne, bombice svi samo enkrat in na hitro. Lahko vseeno skrinaš. Kar nekaj. Ok, bomo poslali... Ne več kaj, 10 000 subscriber, nad 18 let bo bil povabljen v studio, In bo vsi lahko 3 hlače dol, bo pogledal par sekund, Tako, komentiral. evo. in pol ga povabimo na podcast in pokomentira. Evo, dober content. V glavnem, vprašanje, če narediš klona punce in jo fukaš, ali je to varanje? Glede na to, da to ista oseba ni. Ampak ni ista oseba, ampak je ista oseba. Genetsko je. Ona bi vedla ali ne? Ja, Ona bi vedla? ja. Pol ni varanja. Zdaj, kaj pomeni, če bi vedela. Kaj? To je to, ker jaz recimo, tako ti povem, le iskreno, zdaj mogoče sem jaz weird one, ampak da sem jaz s tipom 5 let plus in pač jaz ga na neki točki neko seksualno fantazijo ne morem uresničiti, pač izvoli. Mislim, če mi pove in mi reče, jaz si pač to želim in jaz po 5 letih pač recimo mu ne pustim, da me fista, ker ne bom nikoli pustil nobenemu, da me fista. Kaj ne delajo to full, sorry, to je tako full, ampak ni to full v gayboardu popularno. Fistanje, ja. Ja, ne. Ne bom razumel. Ja, v redu. To se boksajo v glavo. Ja. V glavnem, ja, če bi on res hotel, full hrpenja po temu, da mi reče in da pač pač pejdi. Če mi pove čisto drugo, veš kaj mislim, pač jebe ga, ne morem te fantazije uresničiti, pejdi fistat nekoga, briga me. Ok, Jaz pač čakaj, doma- pridemo nazaj na to. Jure, tako ti, da ne bi mogel punce nekako zadovoljiti, da ti po 5 letih reče, bi zdaj pravil enega črnega 30 cm. Bi dovolil? Fuck. Ne. Ne. Pa bi te varala. Pa torej nisi si lahko kupil kakšen pripomoček za začetek. Ja, ni toplo, ni isto. Dobro, ga se greje, me spelč Ne, hoče. ni isto, ni meso. Dobro, naredim jaz mesnatega. Lega že. Ne, razmišljam, kako bi izgledalo iz... Napolniti. Ne, ampak ne, mislim, kaj, jaz ne vem. Ma ne vem, meni se Meni te ideje, tako to, kot ti,
ne vem, če mi je bilo lih prijetno. Ma niso to ideje, to pa lih zaradi Kaj tega, pol ker da- pride v zvezah do varanja. Pač bolj pomembna stvar pri zvezi je komunikacija in ne skrivanje in iskrenost. Ja, veš ok, danes me bo en Ja, ne, bul ne. nategnil. Ma ne, da bo zdaj ona, da bom vsak dan, ampak če pa je res ono, če jaz človeka ljubim in sem z njim 10 let poročen in po 10 letih pač dejansko jaz njega ne morem seksualno zadovoljiti neko fantazijo, ki on ful hrepeni po njej in mi reče, pač pejdi, valjda pejdi Dobro, se probat. lahko povabimo še eno punco. Ne razumem, ampak ja, veš kaj mislim, ne vem, mene ne bi prizadelo. Ampak kakšna Če je pa to fantazija? naredil, ja, pač odvisno, če lahko jaz, okej. Kaj ono, da ji cekaš glavo? What the fuck, Ful je to Jure? samo enkrat. Ne vem, pravim, da pač, da bi skrival in me varal in mi ne bi povedal, bil nadrkan, ampak da mi reče, grem fistat nekoga, ker tebe ne morem, bi rekel, pejdi. Ja, ampak to, ki pač, okej, Okay. zdaj sem dal tvoj kožo. Če bi bil jaz gej in ga jaz pač ne bi hotel, da me on fista, bi rekel, okej, lahko te gre nekdo drugi fistat, uživaj. On pač ne zdi seksat. Tekaš. Se on hoče, Ki zdaj, če ga bo nekdo drugi fistal, valjda boš seksat. ma ne se on bi ga, on hoče njega. Ja, pač... Pač lahko hoče tudi tima. seksa z njim, mislim, Ne, vem. obratno. Tako ti povem, če bi nekdo imel neko fantazijo in bi bil z mano full čas in bi ga res ljubil, bi mi pač rekel iskreno, da bi to probal, ne da bi mi skrival in me varal in bi mi rekel, jaz si to želim, bi rekel prav, pač ga imam rad probaj, pač ne bom to tetiral kot varanje. Ker pač najhujša stvar pri varanju je točno to, da skrivaš. Ker to je cel hype. točno to izrazi. Najhujše varanja, prosim, tim je to, da varaš. Ja, vem, ampak največji hype pri vsemu temu je točno to, da se skriva in da pač je to... Zakaj se skriva? Ker posledice so... Ne, to zakaj se pa tudi koliko straight tipi sem bil stari, ki se skrivali zaradi tega hypa, ker skrivaš. Ma ni, Največji hype je zaradi tega. ker je hype skrivanje. Ej, sorry, ljubica žena moja z 2 otroci. valjda, veš, Sem kakšen nategnut, hype je. sem nategnut tima, kaj ti je v redu. Ne. Ker si mi povedal, je Ne razumeš, okej. veš, kakšen hype, ne razumeš. Veš, kakšen hype je dejansko, pač ono, fuck, ne ve, ono, to veš, kot to gre, ker pač ne ve, to je dodatek zraven, stari. Ja, Boš to je rekel, da dodatek, ne. ma ni bistvo. Ma je tudi. A ne moreš stari zdaj, da jaz varam mojo punco in da grem z eno in pol grem zdaj k punci in jo gledam v oči in jo ljubskom pravno. Ti si lahko predstavljaš, da je ona, ki se skriva čevaro. Da je punca u nas, kateri si jo varal. Pač ne moreš. Ok, smo šli predaleč. V glavnem pravim, da ni varanja, no. Ma dobro, če tako pogledaš, una oseba ima svoje, jaz pa, prej sem rekel, da ni. Sem bil malček dušbek, ampak mislim, da je. Ne, meni je pač, jaz tudi ne bi mogel. Se ni vprašanje, če bi mogel, vprašanje, če je varanje. A ne, to, če je varanje. Ja. Ne, jaz če bi tako dovolil pač. Rajše bi naredil vse, da jaz pravim to, da dovolim. Ja, govorimo o raj klonu, si ga o jaz klonu. rastem na 30 cm. Govorimo o klonu. Si ga bom zmanjšal na 30, v redu, če hočeš prav 30 cm. V glavnem, ja, zdaj gremo nazaj mi na te klone. Jure pač... Ne, jaz vzamem nazaj, jaz bi rekel, da je varanje. Prej sem Zakaj? se samo hecal. Zakaj? Zakaj? Zato, ker je to pač še varanje? vedno ono drugo bitje ima Ja, ma čustva. ni, je ista punca. Isto Ni vse. ista punca, to so dva različna človeka Ne, z isto je. različnim mišljenjem. Isto je. Ni isto, stari. Ok, je tehnologija dobesedno, da je... In kaj če je isto, ma še vedno nima istega mišljenja, kaj ona dva, ko Ja, ona je razmišlja, isto. ko ona obrne glavo, obrne tudi ona glavo, ni Ja, isto. valjda je varanje, si ni ista oseba. Ja. Ampak je ista vse. Ja, ne, je klon. Ampak Ok, je klon je- čakaj zdaj, ok, imaš dvojčice, ena se kliče A, ma Ana ne, to je Marija. čisto drugo dvojčice. Ne, klon so dvojčice. Ja, ne. Ja, valjda klon so dvojčice. Ja, klon že iz samega življenja pa so različni, malo karakterno in vse dvojčice. Ne, dvojčice- Klon pa je dobesedno, bum, evo zdaj Ja, si ma identičen, klon ni isti, ne bo se isto obnašal kot unin, od katerega si kloniral. Tudi klon ne bo imel nikoli istih karakteristik. Pa dobro, jemljemo, da je. Da je, ja, ok, Ok, še vedno se ne bojo obe obračali, če stojijo na zraven druge, ne bojo delali istih potez. Ne, ampak kaj- razmišljanje je isto. Ok, Lahko je vse ena no ful razmišljanje. Predznanje je isto. V redu, ok, Life izkušnja fair je enough, isto. ok, vse isto, ok, še vedno. Ena se kliče Marjana, ena se kliče Timeja. Ne, ker je pač klon isto. Ena Ja, ja, ampak je je- Sara ne in mo- druga je Sara. Ne, je Sara 1. Ok. Je Sara 2. Ne moreš obem reči Sara, ker se bo obe obrnili, ne. Ja. Je klon, torej mora imeti, ne vem, vsaj Sara in zraven, ne vem. Sara Hashtag 1, Sara 2, ok. Ok, da ti je lažje varati in ne daš imena. Ja, pa se ni, Polivaranje. pa, Vidiš sam sebe si zdaj. ne, pa Sara 1, Sara 2. Ok, in zdaj kaj zdaj? Imaš Zdaj greš ti, trojčka. zdaj si ti Saro 1, si ti poročen in dobil skloniraš.
To je zdaj drugi problem. Kaj? Da, pol ni varanje, če trojsi. Ja, ker se zmeniš, ne? Če pa bi bil v zvezi, bi swingali. Ne. Ma dej nehaj. Ne. To pač meni Bomo je videli, zveza se tako. čujemo pri 50-ih. Pač Se čujemo Stari, veš, ko bo Matej, pri 50. Tim, veš, ko bo Matej nek slaven režiser, ono tako bo z neko bejbo, Ja, čaki in polo, veš, tako, on bo imel po moje samo to bo delo, koko in to. Ma sem proval, ne morem. Koliko? Ne. Sem prav biti fuckboy in pač ne morem. Je pa še kako je lahko bil, zdaj se dela tle nedožnega, veš, kaj je tip delal. Ne morem. Veš, ja, dobro, ne moreš še. Ti bi swingal. Ja. Ti? Ne še. Ampak ne še, ja, ampak bi probal, pač povem, ko bil star Donič, bom to delal sigurno. Če bom imel svojega partnerja. Pač fuck, okej, jaz to zajemljem tako s karenim, ne? Ampak tako. Ne, ti pač greš s svojim partnerjem, to se pač te, tipo, se dobijo na večerji in so vsi med sabo. Ja, to, pravim, če bi bil tako, tipo nek najboljši kolega ali neki in njegova pupa. To lih to ne bi, stari. To ne bi, ja. Lih To ne bi, jaz ne bi tipo, da bi prišel, ne vem, kva, mogoče bi imel punco v nekem... Recimo, da bomo jaz in Matej skupaj in Ne, da imam jaz žensko, da sem jaz curo, na koncu pač imamo otroke in vse, da se dobimo mi 30 in switchamo žene, ne. Kaj pol, če swingaš, pol zameniš tudi otroke za en teden? Ja, jaz tvojih ne bi imel nikoli. Moji ne bi hoteli k tebi nikoli, stari. Ja, valjda. Kao ni stric grd. Kaj ta stric vedno tako? Uni potatoviran stric. On je full lom, ne maramo ga. Jure, tata, uni stric, ti bi Koliko bil otrok bi čenega imeli? fanta tam. Koliko otrok bi imeli, če bi imeli? 2. 6, mona. Ne, resno vprašanje. 2 plus. Jaz 4. No, da. Imaš imena? Tim 1, tim 2, tim 3. Ne bom razkril, ki bo nekdo drugi dal briga, meni šans. Ok, dobro. Imaš imena? Imam eno, vse sem ga že povedal. Za fantka Jaš, za punčko ne vem, ja. To je ben, ko te bom zabavil, če mu daš ime Jaš. Zakaj? To je tako smešno ime. Ni. Mojca Pač, Kalamar. sorry vsi Jaši, ampak fucking Jaš. Meni je What the bilo vedno fuck, tako mona? lepo ime. Ne, pa sej tvoj otrok, ne. Ne, se tvoj ni. Ja. Ah. Mislim. Podak, mona. Jaz ga bom Kaj boš? Kako lahko to rečeš, stari? Oprav biti ga zdaj boš utišan, stari. Ne, Jure. to reži ven, stari. Ga bojo obsodili. Da že tako si na tankih. Kaj če naredimo tipo misijo, da ko Jure ima otroke, jih pravimo narediti gej? Kaj če naredimo misijo, da... Jaz bom manifestiral, da Jure dobi geja za otroka. Njemu bo to ubilo jego. Kako je njegova sperma naredila. Žena bo kriva, ne bo on. To so neki hormoni od žene, ne njegovi. Fiks. Žena pa kriva. Ja, če res, prav si ga predstavljam, to si ti kriva. Tvoja maternica, ne moja sperma. Prvo si ga predstavljam. Liko je lep postavljen fant, Po meni, močen a in... peder po tebi. Po tebi je peder. To imaš ti rad kurce, ne jaz. Če res bi bilo tako. Res. Ja. Ok. Še tu smo enkrat že imeli vprašanje, ne? Ali bi rad, da je tvoj sin gej ali tvoja hčerka kurba? Moj hčerka kurba. What? Ja. Ne, da je sin gej, what the fuck? Ne, reči, da je Ojoj. hčerka kurba, ker vem, ko je lažje. Ok. Definitivno. Joj, ne vem, kaj moram zbirati. Pač ne, jaz v moji koži vem, kako je biti gej in it's not that simple. Tako da pač bi raje imel hčerko kurba. Torej, ko lahko rečete, zakaj rečete kurva? Recite pač vlačuga, vse je slovensko pravilno, Ok, ne tako Podcestnica, grdo govoriti. Kako ste prostaški, stari? Podcestnica. Vlačuga, pardon. Kraljica Prostaški, mana. Tle samo o nekem seksu govorite. trotoara. Ma ja, nič drugega ne povemo. Kaj si povedal drugega, stari? Danes full stvari. Lej, Jure, kaj če bi raje govorili Je moja o slika, recimo Jure. economic Ja. state of our world, zato ki to ne gre Sorry, nikamor. ti TikTok komentarji. Kaj pizda, Jure, to je od Will Smitha klinac. Will Smith klinac. Jaden Smith to rekel, okej. Dej, rajš povej kaj zabavnega. Torej, v glavnem, seksanje klona, da zaključimo, je varanje. Jaz rečem, da je varanje. Je varanje. It's a no from me. Ok. V glavnem, koliko časa ustrajati v friendzonu?
Dok ne da. A ja, kaj je to, friendo, nisem poznam Dok tega. ne da. Ne? Ustrajajte, dok ne da. Če friendzone, kaj je to, ono? Sploh, ne, kaj ustrajate, zakaj, kaj, da so vsi simpi, mana? Ne, to je čakat on the sideline, štekaš, to je. Ja, štoro, ono, da si druga izbira. Doro. Enkrat boš Ne, jaz mislim, da pač raje failaš in greš naprej, kot da pa ustrajaš. What, kaj re? Jaz rad ustrajam. Jaz to, ker že to si zajebal, da si že prišel v friendzone. Ja, ma ne. Je pač ta fazo moraš po mojem preskočiti. Mislim, Ne. Ok, tvoj partner je zaseden, ne, pa tvoj bodoči partner je trenutno zaseden, ampak ti si fakt, to je moja žena. Pač, In veš, da je. jaz jo hočem, ampak fakt zdaj ima tipa. Tipo lahko, evo, prej ste spoznali, bili kolegi, bum, ima tipa, ampak ti veš, da ona je tvoj. To je to. In pač kaj, ti bi šel kar na drugo, ali bi bil on the side. ja, pač kaj češ, mislim, lahko si še vedno prijatelj, ampak moraš si svoje žene naprej, po mojem. Ja, smeš tam ampak pač čakat. še vedno čakaš svojo šanso, ali čisto. Po moje je dobro, da jih hitro poveš, kakšni so tvoji nameni. Čim prej. A ja? Po moje ja. Pač vsaj da ve, Ok, vsaj da plantaš seed. ok. In pač, če gre kar narobe, boš pa ti v nekaterem se obrne. In ti pa imaš tako lahko svoj life naprej, imaš ti, ne vem, pač malo sebe, delaš na sebi, hodiš v fitness, raziskuješ. To be, it will be. In pač pol vidiš, in pol če priteče, ja kaj boš tam čakal, kaj na vasu? Ne, ni res, veš kaj, če te noče, pip, ona mora tebe, Andrew Tate forever. Dej stari, da bi te primil Andrew Tate v roke, bi te naredil straight. Ma bi mu dal, to pa ja. Dobro mi je. Ne bi ga zbrati iz postelja, samo Ne? majhnega po mojem. What color is your Bugatti? Pač Jure, ti enkrat, ko si rekel to stavek na podcastu, ga nisi rekel kristalno čisto. What color is your Bugatti? I don't have one. V glavnem ti tim, Ti tim? ja to, ustrajaš, ustrajaš. Načeloma jaz nisem bil friendzonan, ker nisem bil še v zvezdi. Kaj? Čakaj, počasi. Nisem bil še, kaj ima veze to zvezo? Ja, pač nikoli nisem probaval nobenega motiti, nikoli nisem. Pri meni je bolj tako, da pač se dobim in seksam, ne vem, ampak pravim, da ustrajajte. No. Fanti ustrajajo z mano, dok ne dam, ponavadi sedim. Kaj je to, 6 ur? Odvisno. Da je tudi 12 minut, ampak. Veš, zakaj to vprašam, to zdaj govorim iz izkušenj. Sem imel eno gospodično, ki me je pač osvajala in jaz pač nisem štekal namigov, ker ženske dajete kristalno čiste namige. Ne, jih ne. Ženske dajo obupne namige, če komu všeč, kaj ni. Ja, si pač to pravim, pač naj dajo kristalno čiste namige. Med tem cajtom sem jaz pač imel punco. In pač jaz une punce nimam več in ugani, kdo je zdaj moja Zdaj si z gospodična. Ja. To In pravim. zato zdaj moraš biti vprašam. ustrajen. No, in Če mi, si res želiš, ustrajaj. ampak to je... Mislim, kaj ti si imel punco in z njo se tam pogovarjal, kaj on decide? Ja, pač kaj, ko imaš kolege. O, to, ko ne Sorry, kaj vidiš, ti- kaj si pošiljal, a tam, sorry. punca, ono in tam stura. Sorry, kaj ti, kaj ima ko to imaš, veze? ko Kaj- ti, ko kaj je imaš tvoje ego? punco, kaj odjebiš vse kolege in kolegice. Pa fakt, Ona ni Ja, bila, Jure ona to ni, dela, zato samo je zdaj malo, sam, nema ona ni nobenega, bila, ker ona je ni, vse odjebal, ko je imel punco. Ne, lepo prosim, tudi Ne. jaz, ko sem... Jaz, ona, sorry, za to punco... ona, za to punco, ta tvoja punca za ni to bila pred punco. tvojo punco, tvoj prijatelj. Ja, Ker je če, bila, čakaj, ja, je samo bila, malo, je samo bila, malo, je če je bila in to punca, dosti okej, več. Sorry, čakaj, pauza, Sorry, pauza. wow, Ne, wow, čakaj, kar nekaj. čakaj, samo malo, boj tiho ti, ker Imaš neki. majhen lulek, zato te O. Ne. Čakaj. Čakaj. Kaj ima veze? Jaz nisem Kaj lahko- štekal namigov. Prva stvar je zaupanje v zvezi. prvo. nima Dobro, pa veze. kaj to, kaj lahko povem? Drugič, jaz nisem delal nič, med tem, ko sem bil v zvezi, nisem se z njo dobil, počnem tako. Kaj lahko povem? Kolegi, Kaj lahko- povej, daj povej. Torej, se vam zdi sprejemljivo to? Ok, Matej, recimo zdaj vzamemo Mateja kot primerek, ne? On ima curo. Ja. In ni tako ne famič, tekaš, ne? Forbes, Cosmopolitan lestvica, Khan, smo razumeli. ne? Ja. Ok, in dobiva full nekih followerk in to, ne? Ja. Ok. In on ima punco, primer, ne? Si predstavljaš, da ima punco, recimo, ne? In zdaj mu piše na cura. Ja. Ok, lahko jemlješ, ne, da dam konkreten Ok. primer. Evo, mi je pisala ženska, 16 000 followerjev, jaka žena. Komot mi je slajdala v DM-e, jaka za popizdit. Ok,
Primeri, moj slajdala v DM. Ok, in to, ok, zdaj že imaš punco, recimo. Ne? Zdaj si že, to je bilo medtem, ko imaš punco. Ja, Okay. zdaj sem v zvezi, evo. Ok, zdaj si v zvezi. In primer, ok, kaj je zdaj pravilno? Zdaj si češ ful pogovarjati zdaj s to curo. Ja, ne, vidiš. Ok, zdaj začne zdaj oni... Veš kako Matej se pogovarja s curami? Kaj si boš danes oblekla? Pusti kakšen video. Ok, to se Matej pogovarja. Ne, čakaj. Stop. Hitro povej! Čakaj, Ne morem. 116 000 k punco, jaz pa nisem odpisal. Sploh nisem odpisal. Ok. Zato, ker je prišla po punci. Nismo prej bili No, nič. samo to sem mislil. Okej. Če je po punci, mislim, da ni prav. Če Ne. pa je pred punco, pa je ok. Ja. Ok, no to je vse. Okej. To je vse. Okej, smo na- Nekaj tisto v glavi. Okay. To sem skoto povedal, ti si govoril mi prej, da ima majhen lulek zaradi tega. Tudi če pač moj... Ne pizdo, jaz sem psiho, ne. Ti tak nisi normalen. Jaz ne bi, meni bi se zmešalo, tako da se uležem zraven in se vam piše z nekim tipom. Vidiš, torej ima prav. To so kar skoto povedal, ki mi niste vstili povedati. Samo to, da pač ni Ja, prav. ampak zaupanje je ful pomembno. Ja, si se Vse je ful strinjam. pomembno Ja, z ampak- besedami, dokler nisi tam v zvezi. Pol je čisto druga igra. Ampak dobro, se jaz tudi ne vem. Torej, in kaj ti je pa napisala? Ima velikega luleka. Uni ogenček na moje jebeno sliko, veš, polizan s čikom, lanac, Kdo je to? Boš pokazal. vkazal. Neli Furtado. In ja, to se meni zdi lep, pač. Ne, Fair game. predtem bi bil, opa, kaj ti je. Si se lahko daš saj like. Ne. Pač ne vem, da bi jaz Ti imel like? punco in bi ona bila jezna, zakaj se jaz družim z Alo, bi bil like the fuck. Ja, to. Šta Rekaš, kažeš? jaz imam kolegice, ona ima kolege, komu Ali pa da zdaj ti pa imam jaz tipa in da bo on meni rekel, no, ne smeš se družiti z Juretom. In rima nečem, ki je uvija. Ne, med. Pa kaj, čakaj. Ja, Ja, ne, se mi strinjam samo, s tabo, mi zdaj to samo pač. dajemo primer, da pač nam ni problem, če naš partner, moja punca ima kolege. Od prej pač. Ja, valjda, lol. Pač jebi ga, kaj da jaz naredim. Zdaj, da Mod bom- si piše, da mi družijo. rečemo, In kaj pa ti to Ben- dobi vmes enega, no, da imaš ti punco in zdaj dobi ona enega ful zabavnega novega prijatelja. Ja, to pa je malo. To pa je malo tako, ne? Moraš najprej spoznati. Ne bi ga spoznala, ona ga niti ne bi spoznala. Ma ne, štekaš. Štekaš? Sem jaz ne bi bil najbolj zabaven. Ne, ampak. Vsi so To je povedali, to je vedno so vsi ful zabavni pol. Ja, Ker pizda, Jure, naenkrat. ti si postaneš vedno zabaven, ker imamo tle punce. Ja, prav Sorry, stand-up comedy. ja. Ne, samo pač res da tle en del zaupanja, ampak po drugi strani je pa bil. Ne, zaupanje, moraš tudi ti lepo malo narediti. Veš, ko je to, ne? Se pustiš, da ogenj gori, ampak včasih moraš ti malo posekati drevčke okoli, da se ne razširi, razumeš? Ne? Kot je bilo zdaj v primeru, ne? Se moraš obriti, da se ne razširi. Ne, moraš posekati, ne? Veš, moraš posekati malo nogice, kakšne mu vsak že dolgo, ne? Tako. V glavnem, to je bila lekcija iz ustrajnosti, bodite ustrajni. Jaz pa mislim, da ne, toliko spet. Ma lej, če Bote ti ne- ustrajni, vedno bote ustrajni v življenju. Ma to ni biti ustrajen, to je biti... Ja, dobro, če vidiš, da je big no, pač... Pač ja. Ma go kaj, away. ok, čakaj, samo ustrajati v življenju, na splošno ustrajati pri tem, Da ti če ga da si ti moriti. samo čakaš, da ona se slučajno spomne na te, boš vedno na druga izbira. Ma ne. Dobro, ok, dovolj o tem pogovoru, ki bomo še 6 ur to razglabljali. Je v redu, smo razumeli. Kaj si razumel, nisi nič Da bi razumel. tega dal uritko, furat. Ma dej tim, stari, V lej, glavnem- prav ono, shut the fuck up, stari, ne. Just shut the Tikaj teh gumbov, stari. Paradec. V glavnem, se mi zdi smešno, no je pač... kaj? Ja, prdec je tim. Se mi zdi smešno, Staš, tle ti bom poslal klip, baci zdaj klip, potem v mojem končanem ustavku bi bil klip tipo februarja. Sem bil včeraj v šopingu, z eno kolegico mi je pomagala outfit za video zbrat. Kjera kolegica? Shout out. No, le kje smo zdaj, bote ustrajni. Ali si želiš ljubiti me, ko bom Ga sam? mutam. Hočem, da Okej. dotakneš moje stopala, ko spim. Ok, vprašanje, moj najljubši del podcasta. Follow naš Instagram in tam pred podcastom objavimo, da nas lahko kaj vprašaste in zdaj smo se spomnili, nam je pisal Šarovni Kranjec, da bi lahko objavili mogoče en dan prej, da vi več to vidite in lahko več vprašaste in pravočasno mi to Vprašate. Vprašaste. Vprašaste, Vprašaste. imamo vse sji, ok? V glavnem, Andreja Panger, kaj vam lahko zriše mrč. Ja. Ok,
Andreja Panger, itak imamo enega dizajnerja, ki se je prelevil zdaj v umetniško fazo, ampak ne naredi nič. Ne bom delal in vrča. Dej, slajdi nam v Z DM-e, veseljem. te bomo tudi zdaj tle med tem odgovorili, če bo dobro, smo za. Tudi ta Andreja je vprašala, zakaj si je Jure pobril brado. Funny story. Ja. Ok, na Tenerifih nisem vzel sabo brivnika. Okay. In kao, da si bom jaz žiletko kao krajšal. In tako si zfukam celo brado. In pa sem se Čakaj, pa ti tu si vse hotel pobril. Brado si krajšat. Ja, kao sem tako narahlo, veš, da bi si malo Ja, skrajšal, ja. ampak ni šlo. Tako da sem si pol pobril vse. Ano, evo, tudi Andreja vprašala, kaj bi nam odpustil, Jure. Fantastično. Super. Domen underscore kc, seks vprašaj, Tim? Kaj meni, da napisam? Ne vem, samo seks vprašaj napisal. Ja, Jaz bom rekel ne hvala. slide in moj DM. Ok, ti, Jure? Kaj fant? Ja. Ne vem, domen. Slidnil DM. Pridi. Ok, klar.r. To je res zadnji, kateri je vaš najljubši film. Indiana Jones prvi. Tvoj, Jure? Moj najljubši film je... kako se kliče? Dobro, ok, bom rekel, zame Catch Me If You Can. Ta je dober. Ta fucking dober. Tim? Kaj Psycho, kaj že on je? American Psycho. je to. Ok. To če moram film zbračati, jaz sem full bolj za serije in režiser definitivno Ryan Murphy. Ok, Ryan Murphy for the win, American Horror Story, raz. ok. Mislim, da je ono, če se ne motim. Ja. Ok. Ne vem. Esta pupa vprašala, ajde še eno vprašanje, kaj je najbolj nora stvar, ki ste jo naredili, brez da bi starši vedeli. Jure. Ne vem, stari. Tim? Nim Vse. starši, pač vse, nisem imel nekega, jaz in moja familija. in tako. Ja. Ki brez da bi nono ti vedeli. So me iskali 5 dni, ki sem šel na 3, ne pretiravam, 3 dni. What? 5 dni, 3 dni, ker sem bil na afterju, iz afterja na after. Wow. Pa me Ti pa mama še vpraša, če sem se drogiral, sem rekel, da ne. Pizda, fuck, ne vem, nič ni bilo toliko crazy, da rečem, da je bilo crazy. Me sigurno je bilo kaj bolj tako... Ne spomnim se zdaj. Pač jaz ne, ker nimam tega odnosa z starši, tako da sem vedno delal, kar sem hotel. Kaj pred nono ti recimo. Ma kaj pa je moja nona vedla? Ne vem, moja nona ve več kot moja mama. Ma ja, moja nona je vedela Proti. vse, moja nona je zlato človek na tem planetu, sem lahko delal vse. Najbolj nora stvar, ki ste naredili. Fuck. Najbolj nora stvar, ki smo naredili. Ponaredil spričevala. Ja, fejka osebne, ajde. In to Naredi tipo spričevalo. tako dosti folk. Pa to pa ja, evo. Da se inkriminiraš tle. Nisem bil jaz. Te besede je rekel en moj kolega, ko sem ga vprašal, kaj je bila njegova najbolj nora stvar. Res. V glavnem, Jure, ti? Ne veš, a? Jure pride. V glavnem, najbolj čudna stvar, ki ste jo iskali na internetu, nikoli ne bom pozabil, sem videl v enem sci-fi filmu žensko, ki je imela 3 sise in me je zanimalo, če to res. Ja, in fucking šel pogledat, ženska s 3 sisami obstaja in celo porniče je snemala. In priznam, šel pogledat, zanimivo. Sem mislil, da me bo bolj napalo, ker pač ono sise, valjda, in kaj jač od 2 sis, 3 sise, ampak zanimivo za pogled. Ja, jaz sem tudi to sem jaz googlal, zanimivo, sem iskal 3 joške, tudi jaz. Tudi 2 kurca obstajata, tudi to. Pa full weird stvari. Ja, sika, niso lih tako seksala. Ja, 2 luleka in 3 sise. 2 luleka in 3 sise, ja. Full weird stvari je to, ali pa ja, je v redu, bom Ma zadržal. ne vem, jaz se spomnim, ki sem ono Two Girls One Cup, sem Ja, zdaj, ki je valjda, full to nedolžnega ni to bilo. gledal. Pa kaj še ono, One Man, One Bottle, One ono man, gotovi one vir, jar, stari. ki je One dal jar, rit in počne se vleče joj, ne podraž One man, povedati. one horse, ki ga fuka konj. Pač ja, sem tudi, jaz se spomnim, enkrat sem ne vem kako naletel na to, ko sem bil mlajši. Sem bil mlajši, ne na to, pač na ta animal porn. To je bilo meni ono, sem pogledal, sem ono, Jaz sem What? bruhal. what? Kako? Ok, v glavnem, Klara, hvala. Pred narodno skoronika, koliko ste visoki? 1,66, 67. 95. 76 ponosnih. Meter, seveda, 76. Lara.Flander. Kakšen je vaš idealen lifestyle? Jure, tem. Svoboden. V smislu, da grem lahko kamorkoli, kadarkoli in imam par milijončkov na računu. Okay. Da sem umetnik, cel life in delam umetnost in sem plačan od tega in živim življenje tako. Pa, da se res ne se rabim sekirati za denarja, zato ker mi
umetnost kot širši pojem, torej od slik, igranja, vse, kar spada pod umetnost, nosi denar. Ful dobro jem, dosti potujem, dosti spolno občujem in se zabavam od zunaj na partijah. Okay. Da karkoli, da imam toliko denarja, da karkoli mi prije na pamet lahko realiziram, seveda pač kreativno. Biznis, z enek spomnem lahko naredim, film, z spomnem bilo kakšen, imam pač, da ga naredim. Strenjam, ja. Tako da to je, ja pa zdravo. Sem pol povedal, ne bo... Fakt, to je tako zanimiva stvar. Če lahko narediš karkoli, ni nujno, da bo dobro. Ja, ma ne, lahko toliko daš v to, da bo... Dobro, dej naslednje vprašanje ti. Sorry, ti hejter, monalega tipa. V glavnem, Tonka, _ kaj delate in ali uživate v temu? Trenutno podcastiramo in meni je kar lepo, tako je najlepši dan v tednu, no, meni pa vidimo. Ja, kaj trenutno delamo? Vodimo projekte Meni mi je cool in vse. delamo podcaste. Samo upam, da pač čim pač, ja, no, meni mislim, jaz sem okej. Samo partnerja bi mogoče da ne. In še za konec malo drame, Eva _ Tom se, zakaj mene tim ni izbral za večerjo, pa dober podcast. Si peljal na večerjo, ono? Se menim z njo, ja. V glavnem ni te izbral, ker je žrebal pošteno. Ja. Je tako tem. Samo enkrat sem žrebal, dejansko. In je prišla Sanja, tako da. Tako da, Se že menil z njo, ampak sva oba malo tako zasedena, ker ona dela, jaz delam. Ampak bova šla in bo prišel tudi vlogič v eno temo, tako da. A ja? Ja, pa bom pa da posnel. Kaj za memberje? Ali to smislu? boš ti kam objavil v smislu? Lahko tudi vi objavite. Lahko oboje. Okay, Leva Lana, 11 so prišla še par vprašanj, tim je najboljši. Nastja _ Poredoš, a sta Rimanič pa Begano skupaj, lek par bi bila oba Ja, legende. res, jaz se strinjam. Ja, sta skupaj. Strinjam, ja. Sta skupaj, ja. Turšič _ Ana Marija, a sam jaz ne najdem epizode 39 pa 40 na Spotifyju, ne na Google Podcast, ali jih sam tam niste objavili. Naš predragi Jure je zadolžen, da Ne daj Bože, da objavlja jaz ne objavim klipa, ne daj naše Bože. audio podcaste. Jaz Niti dam na slike YouTube in klipe Jure audio. Izvoli. Jure je bil na dopustu, jaz med mojimi dopusti tudi objavljam. Jure je žal pozabil. Tako da pride dane. Ne, v glavnem na dan, ko mi to snemamo, Je že pride, ko zunaj. bo bil ta Je že. podcast, vi gledaste, Je že, bo že gor. Tako da, ja. Ma ne ve, čisto mi je šlo iz glave. Res nikoli ko sem bil na Balju, sem jih objavljal, pizda. Ja, se pač Ja, zgodi. V glavnem se zgodi, se Nič pravičujemo. takega se dogaja, takšne stvari. To je to, lepo hvala za vprašanja. Hvala, da ste nas gledali, ki smo vsi ful idealno loši ljudi. Hvala, čau. Če vam je bil všeč ta podcast Tako. in če vam je bil res full cool, dejte en subscribe, Be da nas channel, vidijo še be vaši channel. prijatelji, da nas vidi vaša mama, vaš Šerajte, tata, vaša komentirajte. nona, Ni vaš bilo všeč, stric, še vaša več. teta. Polajkajte. Lajkajte, komentarčeka še Pride napišite prav za algoritem. in Biti followajte hate Instagram komentarji. od vseh nas in tudi od Tim, podcasta, prosim. Rimanič, Jure, like, comment, subscribe. Hvala, da ste Ciao. spremljali Ciao, bau, podcast ciao, v bau. Sloveniji in kot bi Tim rekel, Čau.